Ja, najprej lep pozdrav vsem poslušalcem. V Kopru je sedež društva Joga v sedanjem življenju. To je del Zveze joga društev v Sloveniji, je 11 društev. In mi smo se odločili, da tokrat drugo leto malo širše obeležimo ta dan. In to v Kopru, Izoli in Piranu. Zdaj pa glede na današnji dan žalovanja. Odpade prireditev v Izoli, v Piranu se premesti na torek, v Kopru pa ostane, ne? Seveda temu primerno, brez koncerta in ozvočenja. Gre pa za to, da smo res širše zastavili celo zadevo, da smo povabili k sodelovanju različna društva, gibanja, tako da se nekako bi danes družili in spoznali, vsak se bo predstavil z videom, slikami na videoplatnu. Simbolično se pa povsod prižigajo svečke, tiste majhne čajne svečke, tako da mimoidoči in obiskovalci prižigajo svečke in mislim, da bo na tleh risba golubice in tako da se izpolni ta lik in neka linija, več kot bo ljudi, daljša bo. In da se to nekako primerno obeleži ta dan. No, torej ta dan je naperen proti nasilju, ampak če gledamo čist evolucijsko in znanstveno, je temelj tega, da nasilje obstaja kot tako na sebi, se pravi, more biti v življenju. Torej, vi se ne strinjate z evolucijsko teorijo? Ja, zdaj smo kar preskočili na nasilje. Ne? Mislim, da Mednarodni dan miru je zastavljen predvsem na načelu tolerance, med narodi, religijami in v tem smislu, rasami. Mi pa na to gledamo tako in mogoče tu pa trčimo na nasilje kot neka oblika človekovega obnašanja oziroma življenja, ker mi smatramo, da je treba z mirom začeti pri sebi. To je tudi eden od sloganov, da moramo sami najprej nadzorovati sebe in šele s tem lahko širimo ta spoznanja naprej. Tako da ni ta vrednota tega miru nekaj takega samo po sebi umevnega in banalnega, ne? Ampak dejansko človek ima možnost skozi različne tehnike oziroma aktivnosti prepoznavati sebe kot bitje na tej zemlji in iz sebe izhaja svojim lastnim mirom, da ga lahko širi okoli. To je poanta.